Smona Dolenskem in ravno kar smo opazili dim. Le kaj se tukaj dogaja? Trije zelo lačni ljudje si nekaj pečejo na palici. Kaj je to? Plavuti dinozavra? Ne, to so kruhaste siraste palčke pečene na odprtem ognju. Vas zanima, kako se jih pripravi? Še preden si zamažemo roke, pokličimo v kader izumitelja. Kako ste prišli na idejo za ta recept? Ful sem enih knjig prebral. Pa sem prišel do filozofije in takrat mi je uspelo. Vsekakor zanimiva zgodba, ampak kako se pa to pripravi? Čebulo olupimo ter nasekljamo. V ponvico dodamo olje. Čebula. In na njemu popražimo čebulico. Pražimo okoli 20 minut, da se lepo karamelizira. V skledo dodamo moko. Na sredini naredimo jamico. Ter notri nadrobimo polovico kocke kvasa. Dodamo še 2 decilitra vode, pustimo, da se aktivira okoli 15 minut, medtem pa lahko, ne vem, na primer opazujemo fižol, kako raste. Zaigramo kakšno pesmico na ukulele. Čebulica. Ali pa ležimo na tleh in razmišljamo o življenju. Lačna. Ko je kvas dobro aktiviran, v skledo dodamo našo praženo čebulo, preostalo vodo, solimo ter naribamo sirček. Vse skupaj tudi začinimo, jaz sem uporabila tele začimbe, vi pa seveda lahko uporabite svoje najljubše. Jaz sem izbrala tale ser, ki je res najboljši ser, ki ga imajo v Lidlu. Če pa želite vegansko verzijo teh palčk sirastih, pa lahko izberete tudi vegansko sirček. Testo dobro pregnetemo, vzelo nam bo okoli 8 minut. Nato ga damo v pomokano posodo ter ga pokrijemo. Zdaj moramo pa ogenj zakurit. Klemen, boš ti? Ko je naše testo že shajalo, kar clearly je, in vam nekdo pripravil tako vrhunsko žerjavico, kot je manj Klemen. Hvala, Klemen. Potem navijemo testo na palico in ga lepo pečemo, kakor je že pač potrebno, tako da bo lepo zapečen. In uživamo in se družimo in kakšno zapojemo. Bo kakšno zapela. Asistent, pesmarico. En, dva. Res prelep jesanski stan. Od fantov najbolj spoštovan. Ni primerno, mero so že poročali. Vse skupaj bo pa tako še za eno galaksijo boljš, če boste servirali te palčke z omakicami. Jaz sem tukaj salso, hreno na mes, pinjur in pa eno majonezo, novo sem kupila. Vsekakor pa ogenj zakurite na zato primernih kuriščih. Hvala, da ste gledali tole oddajo domačno s Klaro. Vesela bom, če boste palčke pripravili doma. Napišite v komentar, če imate kakšno vprašanje. In se vidimo kmalu. Čau! Pozabila sem vam povedati, da lahko palčke spečete tudi v pečici, če nimate ognja. Prej jih lepo oblikujte in potem pečte na 200 stopinjah okrog 20 minut.